Takole, kot smo napovedali, ura je 18. Lepo pozdravljeni, tisti, ki naju gledate od daleč. Žal smo nocoj v predavalnici z Alešem Knezom, ki bo pomagal izvesti tele poskuse, ki so načrtovani sama. Upam pa, da vas je doma za računalniki, za zasloni tudi še nekaj, za spremstvo in da vam bo tale ura temijskih poskusov všeč. V resnici je dobra ura, torej ura četrt do ura in pol, namenjena pa je predvsem razvedrilu, ne toliko resnim temam. Danes, ko sem se peljal na fakulteto, sem slišal po poročilih, da je današnja noč raziskovalcev namenjena predvsem poudarku, kako je znanost pomembna. Mi bomo take težke teme pustili ob strani in se pač prepustili kemijskim poskusom, ki sva jih z Alešem pripravila. Upam, da vam bodo všeč. Če ste pogledali naslov, potem ste videli, da je v pomišljaju pri uri kemijskih poskusov energija. Zato bo malo za šalo, malo za res. Ob teh poskusih tudi kakšen komentar o tem, kako se energija pretaka pri določenih poskusih, katere snovi na katero gre in kje so potem viri za to energijo, ne, torej kaj pri kemijskih reakcijah je vir, da se lahko energija sprošča ali pa zakaj se porablja. Zdaj, slišali ste najbrž en pok, ne, mislim, da nama je ravno kar počel en balonček, ki sva ga imela namenjenega za enega od poskusov. Bova videla, če bo uspelo potem v tem času tole nadomestiti, sicer bomo pa poskus izpustili pa pokazali, da je drugič. Zdaj, zato, da ne bi izgubljali preveč besed, mogoče samo še opozorilo, ki je bilo tudi spisano, ko ste se prijavljali. Dogodek se snema, torej gre za evropski projekt in želja je, da so dogodki dokumentirani. Pri snemanju naj bi se v glavnem videla midva z Alešem, tako da ne bi smelo biti zaradi tega težav. Pri nadaljevanju, no, pa najprej dobrodošnica. Ker smo kemiki, bova z Alešem pokazala dobrodošlico, ki ni čisto klasična. Ob priklapljanju si če včasih, kot je videti, izgubite zaslon, ampak bova z Alešem poskusila zdaj le narediti dobrodošlico v smislu kemije in barve, ki je bolj spomladanska, se pravi usmirjena nekoj prihodnost. Aleš pripravlja metilni ester borove kisline, v izparilnico je nalil nekaj metanola in doda borovo kislino, ki je trdna, kot vidite v prahu, podobna fino zmleti soli ali sladkorju. Potem sledi mešanje in ključni del poskusa je potem dodatek žveplove kisline, koncentrirane žveplove kisline, ki poskrbi za to, da reakcija steče in da se tvori metilni ester borove kisline. Pri rokovanju s kislino seveda obvezno zaščitna očala. Aleš si je pa pripravil tudi gorilnik, zato da bo potem, ko se bo metilni ester borove kisline tvoril, ta ester prižgal. Torej, pozdravila vas bova z kemijsko dobrodošlico zelene barve, torej v pričakovanju pomladi, ko bomo mogoče tudi premagali COVID s kakšnim cepivom. Plameni običajno gorijo z drugačnimi barvami, ne, po navadi smo navajeni rdečih, oranžnih, rumenih,
tudi modrikastih, kot je recimo pri plamenu gorilnika, tale je pa zelen. Mislim, da bo potem prežgal. Tako da bi jaz svetlobo kar pustil za lešem, sva včeraj kar dolgo študirala, kako naj osvetljiva vse tole, da se bo na kameri previdelo. Mimo grede se lahko zahvalim vodstvu fakultete za kemijo, ki je dovolilo uporabo te predavalnice za ta namen. Uporabljamo opremo, ki je tukaj inštalirana za namen predavanj, sicer ne, smo pa omejeni, torej nimamo živega snemalca, ki bi hodil okrog in snemal detajle, tako da sva omejena s kamerami, kolikor se dajo voditi iz elektronske tablice, torej plamenček, ne, ki tamle pred Alešem zdaj gori, je zelene barve, mogoče se to na vaših kamerah za silo vidi. Pri tem se pa seveda sprošča energija, ne. Če smo že pri energiji, tisti, ki ste že šolali ali srednješolci ali starejši, veste, da energija se ne da uničiti, se lahko samo pretvarjali z različnimi oblikami. Prav ta energija, ki se zdaj pri tem plamenu sprošča, mora od nekje priti, ne, od tvorbe kemijskih vezi. Tale plamen oddaja kar nekaj energije in tisto, kar bo tudi danes malo oziroma bolj za šalo kot za res. Kaj je meeting, kaj pomeni? Kakšnih poskusih pogledamo ali rečeno, bo tudi merjenje ali ocena količine sproščene energije v kakšnih poskusih, ki bova pokazala, v nekoliko drugačnih enotah, kot smo jih navajali. Enote so vedno stvar dogovora, torej energijo, kot veste, merimo v džuljih, kilodžuljih, kalorijah, elektronvoltih, kilovatnih urah in podobno. No, če se pa malo pohecamo, pa gremo malo preračunati, ne, poiskati različne tabele na splet, pa lahko energijo na konc koncev preračunamo tudi v hojo po stopnicah. Torej, lahko zračunamo približno, ne, koliko bi povprečen človek z neko energijo stopnic prehodu na vzgor. No in ta energija, veste, v tejle izparilnici, ki sicer goli kar nekaj časa, tega na alkohola ni bilo tako malo, bi zadostovala kar za nekaj nadstropij. Pri vseh poskusih, ki jih bova izvedla danes, ne bo tako, no pri nekaterih pa bom tole mogoče še pokomentiral. Greva na drugi poskus, ki je podoben. Namreč v teh časih se začenja tudi zaresna kurilna sezona, temperature so vedno pod ničlo, ne, in ogrevanje je seveda pomembno. Ogrevamo se največ z energijo, ki je vezana še vedno, ne, največ z energijo, ki je kemijsko vezana v različnih spojinah, od kurilnega olja do lesa, zemeljskega plina in podobno. No in ena simulacija zares je tudi tisti 8 vate celuloza, ki ga ima Aleš tamle na keramični ploščici. To vato bomo prižgali, nič posebnega. Torej, vidite, da vata gori, to ste pričakovali, to izkušnjo imate bolj ali manj vsi. Pri tem seveda barva plamena je drugačna kot barva pri nedivnem mestu borove kisine. Počasi dogori, gori počasi zato, ker vladni kisik prihaja iz okolice, da oksidira tisto celulozo, ne, ki potem zogleni, zgori, pretvori oziroma prekinejo se neke vezi, tvorijo se nove, višek energije se sprosti v obliki toplote in svetlobe. Zdaj, če bi bila količina tele vate približno 1 gram, bi to lahko pomenilo, da z njo prehodite kakšno, recimo eno nadstropje do dve nadstropji. Če bi to energijo recimo zaužili v obliki kruha, ne, in bi potem telo pretvorilo to energijo v gibanje. Zdaj bo pa Aleš vzel eno malo drugačno vato. Pravzaprav je izvor isti, ne, torej enaka vata, kot je bila tista, ki je pravkar zgorela, samo da ima tale vata malo drugačno zgodovino. Aleš jo je enkrat v preteklosti
čez noč namočil z mešanico dušikove žveplove kisline in potem sprav in posuši. Zdaj je majčkeno bolj rumenkasta, konsistenca je pa sicer vidre zelo podobna. Poskusila pa bova zdaj le tole vato piškati. Energija, ki se bo sprostila, bo pravzaprav zelo podobna tisti, ki teda leš samo majčkeno, bom jaz poskusil tole kamero malo usmeriti niže, ja, takole, da se tale kosem vate. In tole vato prižgemo. Ops, ja. Torej, količina energije, ki se je sprostila, je bila zelo podobna kot pri tisti vati prej, ko je gorela, torej, bistveno daljši čas. Ta je pa zgorela prej, zato, ker je ni bilo treba transportirati kisika iz zraka. Namreč v tistem namakanju v dušikovo kislino se ta vata nitrirala in kisik podreden za gorenje se kar vedno vezal na celulozo. Zato je ob prižigu pravzaprav ta vata že imela tako oksidant kot reducent, ker zraven zelo blizu in je lahko zgorela hitro. Ne, večji učinek, ne, bolj buren učinek je bil pa videti, zato, ker je ta vata gorela bistveno hitreje, ker je bil potreben transport kisika do reducenta, do goriva. Naslednji poskus, za naslednji poskus imava tule, če bom pred koncu, malo premaknil kamero. Zato, da se bo videl tale del, tule imamo en bankovec, ki ga nekateri mogoče dobro poznate. Včasih je bil kar nekaj vreden, zdaj je ta vrednost bolj zgodovinske narave. V temle delu bova pa za Lešem pokazala, da lahko tudi bankovec, ne, tudi če bi bil še ta prav, prižgemo, pa se mu vendarle nič kaj veliko ne zgodi. Tale, ki ga imava tule, je gorel že kar nekaj krat. Gre pa za torej preprost poskus, ne, ki ste ga mogoče tudi že videli. Bankovec oziroma papir bi lahko tudi bil, namočite v mešanico alkohola in vode. Torej, po domače bi lahko rekli tudi žganje. Približno 50% raztopina alkohola v vodi je to. Aleš ima to raztopino že pripravljeno. Aha, ni še pripravljena, bil je čist alkohol in voda. Pol, pol. Tako. Zmešamo in namočimo bankovec v to mešanko. Potem pa prižgemo. Ker bo plamen vroč, je seveda bolje, če ga pri tem držimo s pinceto in prižgemo, tako da alkohol zgori, vroče, ampak potem ugasne. Alkohol pogori, bankovec, bankovca se pa plamen ne prime. In to lahko ponovimo večkrat, kot rečeno, tale bankovec je gorel že veliko krat. Zakaj? Zato, ker alkohol pri tem, ko zgoreva, pomaga vodi hlapeti. In to, ko voda hlapi, bankovec toliko hladi, da se praktično bankovec sam ne segreje kaj veliko, vsekakor precej manj, kot bi bilo potrebno
da bi se vžgal. Zdaj, količina energije pri temle poskusu, ne, je bila sorazmerno majhna, torej na Bankovcu je bilo malo alkohola, manj kot mililiter, tako da s toploto, ki je se tule sprostila, bi mogoče naredili en korak za eno stopnico ali če ste morda lažji, kakšno stopnico, ne? Prav veliko pa ne. Torej za orientacijo, če bi želeli izpariti 100 gramov vode, torej 100 gramov vode, je pa že več energije, ne? Torej voda, ki izpareva, črpa energijo, zato da se lahko molekule odtrgajo ena od druge in grejo letat po zraku. Zato potrebujete, ne, recimo za en deci vode, za 100 gramov, kakih recimo energije za kakih 25 nadstropij hoje po stopnicah na vzgor. Tako da tudi pri izparevanju vode nekaj toplote porabimo, ne, zagotovo. Zdaj, ko voda kondenzira, seveda to toploto vrača. Tako kot smo rekli, nič se ne uniči, nič se ne tvori na novo. Pri zmrzovanju je zgodba podobna. Ko se led tali, porablja toploto. In pri naslednjem poskusu imava še pripravljen led, ki ga damo v kozac. Takole. Še. Dobro. Tako. In pomirimo temperaturo. Torej, led, ki je približno na taki temperaturi, da se nekako tali, ne, začenja talit, bi moral imeti temperaturo nekaj blizu nič stopinj. Zdaj, termometer, ki ga Aleš drži v rokah, torej jaz dvomim, da boste na ekranih uspeli to prebrati. Mogoče ja, če bo kamera uspela zostriti. Termometer bi moral kazati nekje blizu ničle. Ne? Zdaj, če bi dost časa ustrajali, da se tipalo ohladi na temperaturo ledu, verjetno bo na koncu pokazal ničlo. Nič celih devet, ne? Nekaj takega. Bo dovolj toliko, da se vidi. Potem pa, to bo zdaj aktualno, ne? Ko bo prvi sneg, ne, in nas bo vse presenetil na cestah, bodo ceste solili. Torej vsi vemo, da se bo potem led sneg začel taliti. In to isto reč bova naredila zdaj le z Alešem, oziroma Aleš bo tale led posolil, pa pomešal. Pa bomo videli, kaj se bo potem zgodilo z njegovo temperaturo. Namreč tudi to, da se voda tali, ne, da prehaja iz trdnega v tekoče, zahteva energijo. Zdaj nikjer pa nismo nič segrevali. Ne. In je vprašanje, zakaj se potem odkot ta led jemlje energijo, da se lahko stali. Zdaj bodite pozorni na tisto levo stran zaslona pri termometru, ki ga ima Aleš. Tam je narisan minus. A ne? To pomeni, bližamo se minus 18 stopinja. Minus 17,8 je že.
In tu smo blizu teoretične meje, minus 18 stopinj, kolikor je zmrzlišče nasičene raztopine soli. In zdaj vprašanje, torej odkot je tekla toplota, zato da se je lahko, odkot je tekla energija, ne, da se je lahko led talil. Lahko bi rekli, iz same sebe, iz samega sebe je led potegnil toploto, s tem se je hladil, ne, ko je oddajal toploto za taljenje, se je pri tem sam sebe toliko shladil, da je temperatura padla na minus 18 stopinj Celzija. Je pa energijski učinek, ne, tega poskusa, torej za en deci vode recimo manjši, torej nekih 7-krat manjši kot za izparevanje. Ne, se pravi, če bi za izparevanje 100 gramov vode morali prehoditi 25 štukov, ne, 25 nadstropij, bi tule zadostovalo mogoče tam ene 3 nadstropja. Se pravi, za taljenje je potrebne manj energije kot za izparevanje vode. Take učinke, ne, segrevanja ali hlajenja opažamo tudi pri kakšnih drugih raztapljanjih oziroma poskusih. Eden takih je raztapljanje natrijevega hidroksida in raztapljanje amonijevega nitrata. To sta dve soli, na videz boste videli, sta dost podobni ena drugi, torej beli soli. Tisti, ki ste že imeli kaj kemije, ne, veste, da soli nastanejo tudi pri neutralizaciji med kislinami in bazami. Hidroksid sicer ni sol, torej to sem mogoče prehitro rekel na robe, ne, torej natrijev hidroksid je baza, ni še sol. Je pa ionska spojina, no, tako kot amonijev nitrat, pa je zares sol. Torej, poskusa, ne, bosta pravzaprav zelo podobna eden drugemu. Aleš bo v tile dve mali čaši nalil majhno količino destilirane vode in potem zmešal. Torej, natresel kar precejšno količino, no, za tako majhno količino vode, kar precejšno količino teh dveh ionskih spojin in zmešal, da se bo stvar raztopila. Tisto, kar bova pa sproti gledala, bo pa temperatura te dveh raztopin. Torej, termometer je tule pripravljen in pomirimo temperaturo čiste vode. Bom jaz pomagal odčitati, ne, ker se na ekranu najbrž tole ne vidi. Temperatura vode bi morala, kar meni pokaže Aleš, temperatura vode bi morala biti približno sobna, 20 stopinj Celzija, 20,9, tako da s tem približno začnemo. Zdaj pa gremo najprej z natrijevim hidroksidom. Videli boste, da se te snovi raztopi v tako majhni količini vode, kar precej. Aleš pa bo dal tega toliko, da bo raztopina kar nasičena. Raztapljanje je sorazmerno hitro. Seveda je hitrejše, če raztopino mešamo, kot če je ne bi. Ko se raztopi tisto, koliko se lahko, ne, pri teh pogojih, ponovno pomirimo temperaturo. Tokrat jo boste lahko prebrali sami, da boste videli, da ne goljufam. Torej čez 70 stopinj, ne, 74 stopinj Celzija. Se pravi, tudi pri raztapljanju lahko pride do tega, da se
energija sprošča v obliki toplote. Pravi, stvar se segreva, če bi tole pustili, bi seveda ta toplota odtekla v okolico, manjčkeno segrela predavalnico, zelo malo, te toplote ni ne vem koliko. No, poznamo pa tudi drugačne učinke pri raztapljanju trdnih snovi, tudi tekočih. Ne. Ta je pa zdaj v tem času precej aktualna. Ne. Začela se je sezona zimskih športov in verjetno ste slišali že kdaj, ne, da utrjujejo sneg na smučiščih, na skakalnicah, na slaloviščih in podobno z snežnim cementom. Ta snežni cement je v veliko primeri kar amonijev nitrat. To je v resnici umetno gnojilo, tudi, ne, tudi se uporablja za umetno gnojilo. Videli ste na zaslonih, vam je res pokazal temperaturo, začetna temperatura 21 stopinj dobrih. To je približno sobna temperatura tele vode, ki jo je nalil iz kuhalke. In amonijev nitrat. Amonijev nitrat je dušikovo gnojilo, ki vsebuje dušik v dveh oblikah, ne, amonijeve in nitratne ione, za rastline ugoden, za te namene ga tudi uporabljajo, ne, poleg drugih gnojil, večinoma še postrih metalijev in pa še kakšnih drugih. No, med drugim je uporaben tudi za utrjevanje smučišč. Ne. Zdaj le bomo pa videli, zakaj. Podobno kot ste videli prej pri natrijevem hidroksidu, je v sorazmerno majhni količini vode se tegale amonijevega nitrata kar nekaj raztopilo in na podoben način kot prej vam bo Aleš pokazal, kakšna je temperatura po raztapljanju. Bodite pozorni spet na tisti minus, ne, na levi strani, torej minus ena stopinja, še malo več. Ne. Torej pod ničlo. Se pravi, določene snovi, ki jih raztopite v vodi, temperaturo znižajo. In kakšno zvezo ima zdaj to smučišči pa s skakalnicami? Če je temperatura snega previsoka, ne, tako blizu tališča, da se začne taliti, potem ga posujejo z nečim takim, kot je amonijev nitrat. Ta se v tisti vodi, ki se je majčkeno stalila, raztopi in s tem zniža temperaturo okoliškega snega, torej za krepko, ne, in tisti seveda potem zmrzne, čvrsto zmrzne. Drži oziroma zdrži, ne, tudi temperature, ki so v okolici višje. Ne, tole raztapljanje pa vzdržuje temperaturo snega na precej nižji ravni, kot je temperatura okolice. Energijske spremembe pri tem so, rekel, ureda velikosti nad stropi, ne, torej pri natrijevem hidroksidu, ko se je stvar segrevala in se je segrela od 20 na skoraj 80 stopinj, je bilo teh stopnic malo več. Ne. Pri amonijevem nitratu, ne, je bil pa učinek, torej od 20 na nič stopinj, se pravi ene trikrat manjši, torej za kakšnih 5 stopnic ali kaj podobnega. No, naslednji poskus je pa tudi ena od kemijskih reakcij, ne, prej smo videli kar nekaj reakcij, pa še jih bomo, pri katerih se energija sprošča. In jih tudi uporabljamo za ta namen, ne, da pač energija iz kemijskih vezi teče v okolico in jo tam pač porabimo za karkoli že, ali ogrevanje, ali pogon motorjev, ali kaj takega. No, tule pa imamo edo reakcijo, torej ne samo raztapljanje, oziroma ne raztapljanje, ne, ampak kemijsko reakcijo med amonijem kloridom in barijevim hidroksidom.
Torej, imamo eno sol in eno bazo, ki sta obe trdni, podobno kot recimo naš hidroksid trden, je barij hidroksid tudi, torej ta bela sol. Temperatura na začetku je, tako kot vam je pokazal Aleš, blizu sobne temperature, blizu sobnih pogojev. Zdaj, Aleš je na tale črni podstavek, ki ima utor, nalil nekaj vode in postavil na to vodo kozarec, čašo. Zdaj bo pa ti dve snovi med seboj zmešal. Torej, dve trdni snovi, dve soli, torej ena sol in en hidroksid, ena sol in ena baza. Na začetku ni videti, da bi se kaj posebnega dogajalo, potem pa se počasi začne raztapljati. Torej, mešanica postane tekoča, najprej je postala taka mazava, potem tekoča in če ob tem tečenju še mešamo, kot vidite, je tist podstavek se prijel čaše. Prej, ko je Aleš dvignil, je padla dol, zdaj se je pa prilimala. Prinesel vam bo pokazati termometer, s katerim meri temperaturo in boste ugotovili razlog, zakaj se je prijela, zakaj ne pade dol. -18,4 stopinje, kar seveda pomeni, da je tista voda spodaj pod čašo zmrzla in je črni podstavek primrznil na čašo. Takim reakcijam rečemo endoterme. Potečejo, pri čemer potrebujejo toploto, ker jih nismo nič segrevali, so vzeli toploto kar same iz sebe oziroma svoje okolice, tako da so počrpale v resnici to toploto, energijo iz okolice in iz sebe in se s tem ohladile. Torej, toplota, energija je pravzaprav se porabila, zato da je reakcija potekla, oziroma kot ste videli, da je na koncu ta mešanica tudi postala tekoča. Naslednji poskusi bodo tudi namenjeni nizki temperatura. Aleš je v ta namen prinesel tamle iz rezervoarja, ki ga imamo poleg fakultete, nekaj tekočega dušika. Temu poskusu je bil pravzaprav namenjen tisti balon, ki nam je na začetku predstavitvi počil, pa bova potem videla, če se da ta reč nadomestiti. Tekoči dušik je utekočinjen plin, to veste. Da se plini utekočinijo, je pa potrebna zelo nizka temperatura. In to pravzaprav pomeni, da če hočete plin utekočinjo, morate izčrpati, potegniti iz njega zelo veliko toplote. Ko potegnete dovolj toplote iz njega, se uteči. In če mu toploto potem dovajate, bo vred. Torej, se bo spet preselil v plinasto stanje. Za tekoč dušik pa velja, da ima temperaturo vrelišča, tam nekje zelo globoko, blizu -200°C. In s tem tekočim dušikom bova z Alešem pokazala nekaj poskusov, ne prav veliko, torej bolj namenjeni temu, da se vprašamo, v katero smer teče energija pri
teh le poskusih, ki mi bo pokazala. Aleš Krajne iz Pipe v široko čašo, skledo, stekleno, nataka toplo vodo. In upam, da ne boste hudi na naju, ne? Ker bova s tole toplo vodo delala meglo. Megle imamo zdaj v teh dneh tudi v Ljubljani že kar dovolj, ki meni okolici tudi po drugih kotlinah je dovolj, ampak vam zagotavljam, ne, tudi ko ste sami videli, da iz tele najne megle ne bo prišlo kaj veliko ven iz predavalnice, zato ker tale megla, torej to so vodne kapljice, pravzaprav zelo hitro izpareva, ker je zrak v predavalnici topel. Torej, kaj se dogaja? Ne? Voda je topla, tekoč dušik je mrzel, dušik črpa toploto iz vode in pri tem izpareva. Pri tem, ko pa izpareva, pa vzada... Kakšen dušik? Tekoč. Tekoč dušik, tak je kot voda. Torej, vidi se, vidi se, da teče. Drugače je dušik plin, ki je v zraku. To je dejansko en del tekočega zraka. Ta dušik vzame toploto vodi, gre v plin in pri tem, ko gre v plin, vzame sabo še nekaj kapljic vode. In to predstavlja to meglo, ki se širi okrog tele steklene sklede. No, zdaj je pa Aleš pravzaprav zelo hitro napolnil drug balon. Kot vidite, če takle balon ohladimo tako, na tako nizko temperaturo, se pravzaprav izprazne. Potem ga damo pa nazaj ven, se pa samo od sebe napihuje. Ko se je zrak balonu ohladil na tistih približno minus 200 stopinj, se je zelo skrčil. Zdaj, ko se pa ogreva nazaj na sobno temperaturo, se pa razteza nazaj. Torej, to raztezanje, krčenje je povezano malo z delom, ker odriva okoliški zrak. Zato, da pa to lahko dela, pa mora črpati toploto iz okolice, torej, vase, ne? Torej, balon, toplota teče iz okolice v balon, zato, da ta balon lahko se nazaj napihne samo od sebe. Prav, zdaj, tole še vedno gre, ja. Zdaj, mogoče še to, tale tekoči dušik, ne, smo rekli, ima temperaturo skoraj minus 200 stopinj. In zanimivo je, da se lahko z njim polijete po roki, ne da bi se vam pri tem kaj zgodilo. Zato, ker se med roko in tekočim dušikom ustvari zelo tanka plast, ki je zelo dober toplotni izolator in prepreči, da bi ta tekoč dušik počrpal prehitro in preveč toplote iz moje roke. Torej, roka bi mi zmrznila, če bi jo seveda namakal v tekočem dušiku. Torej, to pomeni, da bi ta dušik počrpal veliko toplote iz moje roke, ta bi se zelo ohladila in celice bi se tako poškodovali, da bi mi pač prst odmrznil, odmrznil ali tako koli. Če pa poskrbim, da imam roko obrnjeno navzdol, da lahko dušik odteče, se pa med tem dušikom in roko ustvari tanka izolacijska plast in prepreči zelo hiter pretok energije, zato mi roka ne zmrzne in se ne poškoduje. Tudi naslednji poskus bo namenjen nizkim temperaturam. Tokrat napravo, ki jo pravzaprav dobro poznate, Aleš bo tole reč prinesel, jaz bom pa majčkeno nastavil kamero, da boste to stvar bolje videli. Torej, ta zadeva je gasilni aparat na ogljikov dioksid. Gasilnik na ogljikov dioksid. Vidite ga tamle spredaj.
Aleš bo na iz točno šobo iz tega gasilnega aparata privezal vrečko iz blaga, platneno vrečo iz blaga. In potem bo ta gasilnik aktiviral. Tako kot bi gasil požar, ampak seveda ne bo gasil požara, ker ga na srečo nimava, pač pa bo samo spustil ogljikov dioksid iz gasilnika, ki je tam pod visokim tlakom in tekoč, ven na normalni zračni tlak. Pri tem se bo plin hitro razširil in pri tem močno ohladil. No, je kar močno šumelo, ne, tako kot če tako kot pač šumi, če odprete gasilnik na polno. In kot vidite, ne, je pri tem šumenju nastalo nekaj podobnega kot sneg. To ni sneg, kot ga poznamo zunaj iz narave, tisti je vodni. Tole je pa trden ogljikov dioksid. Ogljikov dioksid je pri običajnih pogojih seveda plinast. Če pa se dovolj ohladi in to se zgodi, ko na polno odpremo gasilni aparat, se pa toliko ohladi, da zmrzne. In je po svoji podobi precej podoben snegu iz vode. Zdaj bova pa s tem trdnim ogljikovim dioksidom naredila še kakšen poskus. Zdaj, tale trden ogljikov dioksid ima enih minus 80 stopinj. Zato je z njim potrebno previdno rokovati, bi prišlo do kakšne omrzline, če bi bila neprevidna, hitro, torej poškodbe tkiva. Aleš bo nekaj tega suhega ledu, ne, kot se mu tudi reče, natresel skozi lih v balon. Navaden gumijas balon. In balon zavezal. Potem bova pa počakala in videla, kaj se bo zgodilo. Vmes se bova pa še malo poigrala s tem letarnom. Pri tem, ko se je ogljikov dioksid raztezal, je črpal toploto iz sebe in se hladil. In se toliko hladil, da je zmrzl. No, če hočemo, da se bo ta ogljikov dioksid spet spremenil v plinasto stanje pri sobnih pogojih, mora seveda od nekod energijo dobiti, mora toploto od nekod potegiti. Aleš je zdaj balon zavezal in ga bo pustil tule na pultu. Toplota bo počasi tekla vanj, ogljikov dioksid bo prehajal iz trdnega v plin in balon se bo lepo napihoval. Zdaj rečimo še nekaj časa. No, med tem pa se bova midva z Alešem poigrala s temile posodami. Torej, to so doze, v katerih so bili časi shranjeni fotografski filmi. In imava tule pokrovčke. Ti pokrovčki so ponavadi sorazmerno tesni. In v vsako od teh doz bo Aleš natresel nekaj trdnega ogljikovega dioksida. Potem bova šla pa tekmovati. Kdo ima bolj vroče roke? Takole, ja, še malo, da bo večja količina.
In potem tole zapreva. Tako. In drživa v rokah. Roke so tople. Toplota teče iz rok v ogljikov dioksid. Na srečo je vmes. Plastična stena, tako da ni premrzlo za roke, ampak ko se dovolj toplote nateče iz roke v tale trden ogljikov dioksid, začne izparevati, pritisk v dozi naraste in odstreli pokrovček. Tista le doza, po mojem, ne tesni, ali pa je bilo v njej premalo ogljikovega dioksida, da bi pokrov odneslo. Torej, ali pušča, ali pa ga je bilo nekoliko premalo. No, Aleš je ponovil vajo in poskuša še enkrat. Bojim se, da ne tesni. Dobro. No, med tem samo še en pogled na balon. Ja, v pokrovčki so pa šli. Ja, ja, nekam bova poiskala potem. Tule notri je še nekaj trdnega ogljikovega dioksida. In če mu pomagam, ne, z rokami, pa tako, da ga spravim na stene, da laže črpa toploto iz okolice, potem se bolj intenzivno, hitreje uplinja in napihuje balon. Še nekaj ga je, tako da na koncu bo balon še nekoliko večji. No zdaj, ker sva imela pred sabo oziroma, ker sva se ravno igrala z ogljikovim dioksidom. In ogljikov dioksid, kot ste videli, uporabljamo za gasilnike, zato da pogasimo požar, ker je ogljikov dioksid v ogljiki nastaja pri gorenju, recimo v ogljikovih goriv in ne omogoča gorenja, je kot tak znano gasilno sredstvo. No, pri naslednjem poskusu bova pa pokazala, da nekatere snovi gorijo tudi v ogljikovem dioksidu. Ena takih je magnezij kovinski. Kovinski magnezij je reaktivna kovina, ki je sicer na zraku obstojna, vendar ljudje pravzaprav že kar dolgo vedo, da gori zelo intenzivno, hitro in zelo svetli plamen. To je zato, ker nastaja zelo stabilna spojina, magnezijev oksid, in se pri njenem nastanku sprosti veliko energije. V obliki toplote in svetlobe in pri v temle poskusu bo magnezij igral glavno vlogo. Namreč s kisikom iz zraka se bo vžgal, bo gorel. Stvari, ki v zraku gorijo, veliko krat v atmosferi ogljikovega dioksida ugasnejo. In to bo Aleš zdaj le pokazal z trsko. Ja. Torej, prižge gorilnik, na katerem prižge trsko. Še prej pa ste videli, je v čašo
ki jo ima tamle pred sabo, na tresu nekaj peska, potem pa nekaj ogljikovega dioksida, trdnega. Ta ogljikov dioksid se je od seveda toplote okolice uplini. Ne? Torej, črpa toploto iz okolice in se uplinja. To počne več čas, sublimira. Ne? Tudi v tej izparilnici ga je čedalje manj, ne? Se seli v zrak. Tudi v tem balonu ga je čedalje manj. In prav tako v čaši. Zato je trska, ki jo je Aleš vtaknil, goreča trska, ki jo je vtaknil v ogljikov dioksid, je ugasnila. No, zdaj bo pa poskus ponovil z gorečim magnezijem. Magnezij na zraku gori zelo svetlim plamenom, zato so ga fotografi tudi uporabljali za osvetljevanje pri fotografiranju, preden so poznali elektronske kleše in podobno. Tudi tisti prah, ne, ki so ga imeli, tisti prvi fotografi na šalčki, zato da je osvetlil fotografijo, je bil v bistvu magnezijev prah. In videli ste, ne, da ko je Aleš ta magnezij potisnil v ogljikov dioksid, ni ugasnil. Zato, ker je nastala, oziroma nastajal, ne, stabilen magnezijev oksid, iz ogljikovega dioksida je pa nastalo črno oglje. Torej, magnezij je sposoben ogljiku oduzeti kisik in ga pretvoriti v ogljik oglja. Spet gre za igro energij, ne? Magnezij je reducent, je dober reducent in pri teh lepogojih, ne? Torej, pri tako visoki temperaturi, je nastanek magnezijevega oksida, torej sprosti več energije kot razpad CO2 in zato potem ta reakcija lahko poteče. Tako, s tem sva končala prvi del poskusov, ki sva jih izvedla tule na pultu. Ta zadnji štirje so pa na vrsti v digestoliju. Zato bova razmaknila tole tablo. Jaz bom naročil kameri, naj spremeni fokus na digestorij. Takole pa mogoče še majčkeno približa, kolikor bo šlo, bliže žal ne morem. Tako. In prvi poskus, ki je tam na vrsti, je gorenje žvepla v čistem kisiku. Namreč tale gorenja, ki smo jih videli na zraku, so uporabljala kisik iz zraka. Kot veste, je kisika v zraku samo približno petina vsega plina, torej ostalo, predvsem predstavlja dušik, ki ne gori. Zato stvari v zraku s kisikom seveda gorijo. V čistem kisiku pa gorijo včasih, ne včasih, kar ponavadi precej bolj, oziroma nekoliko na drugačen način. No in prvi poskus, ki ga bova pokazala, govori ravno o tem, se pravi o sproščanju, o gorenju, ne, torej sproščanju energije pri nastanku kemijskih spojin. Če imamo za razliko od zraka opravka s čistim kisikom. Poskus bo potekal v temle visokem kozarcu. V ta kozarec visi ena žlica na mrežici z azbestno predleko. Aleš bo na tej žlici prižgal, torej segreval žveplo, ne, ki se bo najprej stalilo in potem pri nadaljnem segrevanju vžgalo, torej to bo naredil zunaj na zraku. Potem pa bo goreče žveplo potisnil v kozarec, v katerega bo pa prej natočil čisti kisik iz jeklenke. Torej v jeklenki ima Aleš shranjen čisti kisik.
In ko bo v visoki kozarec ta kisik natočil, bo naredil preizkus, torej ali je ta kisik že napolnil kozarec ali ne. Takole. Preizkus je obraten, kot je bil prej za ogljikov dioksid, torej s klečo, ne z gorečo trsko, Aleš trsko prižge in ugasne, tako da na koncu žari, ne pa gori in ko jo potisne v kisik, se užge. To pomeni, da je v kozarcu večja koncentracija kisika oziroma čist kisik, ne, zunaj, kozarca pa razredčen, torej zrak. In potem kisik, ne, je na srečo težji od zraka in bo v kozarcu počakal še en čas, ne, nama ne bo takoj pobegnil, toliko, da Aleš lahko vzame žveklo iz duhovnika in ga na gorilniku segreva. Torej, najprej se stali. Žal vam s kamero tega ne morem bolj približati. Tole je skrajni domet tele kamere, ki jo imam na voljo. Videli pa boste, torej zdaj se žveklo tali, videli pa boste, ko se bo vžgalo. In ko pride v čist kisik, zagori svetlejšim modrim plamenom, precej svetlejšim modrim plamenom, kot je bilo to na razredčenem kisiku zunaj v zraku. Pri gorenju žvetla seveda nastaja žvetlov dioksid, ki je eden od nezaželenih plinov v ozračju, nastaja tudi pri gorenju goriv fosilnih, ki vsebujejo žvetlove spojine. Zato je bolje vzeti goriva, ki imajo manjši delež žvepla. No, vsekakor pa je vidna razlika med gorenjem v zraku in gorenjem v čistem kisiku. Energija spet prihaja od tvorbe vezi med žveplom in kisikom in se sprošča v obliki svetlobe in toplote. Naslednji poskus bo tudi povezan s precejšnjim sproščanjem energije. Za tiste, ki ste že v šolah ali tudi že starejši, torej veste, da je tipična jonska spojina, o kateri zelo veliko krat govorimo, natrijev klorid, kuminska sol. Redko pa imamo priložnost videti, kako ta spojina nastane iz elementov. Namreč veliko krat rečemo, ja, natrijev klorid je sol natrijevega hidroksida in klorovodikove kisline, kar je seveda res, ne, in je mogoče ta sol tudi na ta način dobiti. Prav tako je mogoče sol povrati iz morja, se pravi posušiti morsko vodo in povrat sol, natrijev klorid, ki je v tej morski vodi raztopljen. Možno pa je tudi ta natrijev klorid sintetizirati iz elementov, iz natrija in klora. Zdaj, kako to zgleda, bomo videli v naslednjem poskusu. Tisto, kar seveda lahko povem, ne, je, da poskus je pravzaprav dost podoben gorenju, pri čemer pa ne gori stvar s kisikom, ampak s klorom. Klor je tudi plinast, prisotnih pogojih. Aleš ima ta klor spravljen v jeklenki in ga bo spustil iz jeklenke, ko bo pripravil natrij. V tej aparaturci, torej to je segrena cevka, ki je razširjena na sredini. Na sredini je napihnjena v tako bučko in v to bučko bo potisnil kos natrija. Natrij je zelo reaktivna kovina
in spontano samo od sebe reagira z zrakom, zato ga hranimo v parafinskem olju. Torej, v tistem kozarcu, iz katerega je rešil del, je shranjen v parafinskem olju ali tetrodeni ali podobne. In na vrh, ne, torej na površini delcev kosov natrija, se ta natrij prevleče z korozijskimi produkti, torej razpada, ampak ti produkti potem ščitijo kot poklep notranjost, da znotraj natrij ostane lep, svetel, korinski. Aleš je izrezal kockico, ne, približno pol centimetra iz tega natrija. Videli ste, da je to rezal kar z navadnim kuhinjskim nožem, torej natrij je zelo mehka kovina, malo trša mogoče kot maslo, ki ga vzamete iz malo bolj ohlajenega kovinika. Odstranil je tisti oklep, ne, tisti korozijskih produktov in dal natrij v tisti stekleni, razširjeni del steklene pličke. Ki ga bo segreval z kovinikom. Prej si pa še pripravi jeklenko s klorom, napelje cevko iz jeklenke skozi izpiralko. Tako. Ko se bo natrij dovolj segrel, se bo stalil, stališče natrija je nizko, stali se pri 180 stopinjah približno, nastane iz njega taka krovnica, kot bi gledali živo srebro. Stite, a ste rekli minus 180? Ne, 180, plus 180, toga. Malo manj kot 200. Ja? Torej, stalili bi ga lahko na štedilniku, pombi, sam bi morali z njim previdno rokovati, ker je sicer zelo prejavljeno. Zdaj je natrij zaprt v tej aparaturi, v stekleni cevki, v bučki, na sredi. In Aleš ga segreva z dovilnikom, stalil se je že. Potem, ko se stali, začne dost kmalu tudi izparevati. In ko začne izparevati, Aleš odpre klor. Torej vidite, da klor iz jeklenke gre skozi izpiralko, kjer se posuši. Vidite, da je ta klor zelenkast plin. In potem začne ta stvar močno svetiti, močno goreti. Zdaj, na nekoliko bolj oddaljenih predmetih vidite, da sveti rumeno, sicer je pa na kameri videti bolj zelo belo, ne? Vse skupaj zelo belo. Svetloba sicer je, natrija je rumena, značilna rumena, in ko natrija zmanjka, se reakcija ustavlja. Torej, videti je zadeva zelo podobna tistemu, kot če na zraku zgori magnezij, torej tokrat je v kloru gorel natrij, nastajal je natrijev klorid, bela sol, torej kot vidite je buča postala umazana, bela, nabrala, na njej se je nabrala sol. Pri tem se je veliko energije sprostilo, veliko je šlo v svetlobo, veliko je šlo tudi v toploto, precej vroče, je vse skupaj tamle. Ta energija, ne, ki je šla iz preko tega sistema, je tako kot vse druge, ne, pri katerih se je toplota sproščala, ogrevala digestori in svetila naokrog. Tudi naslednja dva poskusa bosta temu podobna. Nekoliko, no, ta dva bosta že nekoliko novoletno obarvana, ker mogoče malo spominjata na takšne ognjemete ali viske ali fontane ali kaj podobnega. Gre za mešanico škroba
in kalijevega klorata. Škrob kot gorivo in kalijev klorat kot oksidant, torej tokrat spet na mesto kisika iz zraka bomo vzeli kisik, ki je vezan v kalijevem kloratu in mešanico prižgali, pa si ogledali, kako zgori, torej kako se pri tej kemijski reakciji sprosti energija. Torej, dobra živčka te mešance na opeki, za vžig pa ne bomo uporabili ognja ali vžigalnika, ampak tokrat kar kapljico žveplove kisline. Žveplova kislina namreč reagira tako z škrobom kot z kalijevim kloratom. Pri tem se sprosti dovolj energije, da se ta mešanica potem tudi vžge. Zdaj, seveda pri delu s kislino so potrebni previdnostni ukrepi, očala. Potem pa kapljica kisline na mešanico. Vidite, mešanica gori intenzivno, z veliko dima. Plamen je pa bel, ne, mogoče majčkeno oranžen, roza. Gori dlje časa, zato ker je ta gorivo, ne, torej oziroma mešanica, ne, goriva in oksidanta razporejena v tako daljšo črto. Gori pa na podoben način, kot smo prej videli pri nitrocelulozi, se pravi pri gorenju nitrirane vate. In zadeva, ko pogori, seveda reakcija se ustavi. Energije je šlo tule kar nekaj, ne? Torej kar nekaj za več deset nadstropij, ne? Pri takšni količini. Prosim, lahko ponovite? Žal nisem razumel komentarja oziroma vprašanja. No, tokrat bova poskus oziroma bo Aleš poskus ponovil s to razliko, da bo v mešanici poleg kalijevega klorata, sem tega žal na kameri niste videli najbolje, ja? Ker ima kamera omejeno, bi rekel, omejen kontrast. Tale mešanca je gorela z vijoličnim plamenom. In to se je od tule, kjer sem jaz, se dobro videlo, na kameri pa je vse skupaj izgledalo belo oziroma prežgano. Tako da se moramo zmeniti, ne, da tole pridete gledati naslednje leto v živo. Drugače precej tega čara, ne, teh prebarv, prej rumene od natrija, zdaj le rozaste oziroma rdeče od stroncija nekako zbledi, ne, torej zbledi, na žalost, ne, zaradi prenosa. No, ampak upam, da je vseeno doseglo namen. Zdaj je pa Aleš pripravlja že zadnji poskus, torej žal
se morava tistemu poskusu z elektrolizo vode odpovedati, bo treba urediti aparaturo in bomo to ponovili naslednjič. Zadnji poskus za danes pa bo do neke mere spet podoben. Tole, kar Aleš zdaj le stresa na urno steklo, je amonijev dikromat. To je zanimiva spojina, ki znotraj iste soli vsebuje oksidant in reducent, oboje hkrati. Dikromatni ion je oksidant, amonijev je reducent. Se pravi, ali drugače rečeno, spet gorivo in oksidant. Ne? Če reakcijo, torej takole pri sobnih pogojih je stvar dosti stabilna, ko pa reakcijo sprožimo, pa začne ta sol razpadati, pri tem se energija sprošča, nastane ta kromov oksid pa dušik pa voda, ne, nastanejo in tudi nekaj energije se sprosti. Pri tem pa, če poskus izvedemo takole, kot ga bo zdaj le Aleš, opazimo še zanimiv učinek, torej jaz upam, da se bo ta učinek videl tudi preko kamere na vaših zaslonih. Aleš je razžalil železno žico in z njo na sredini kupčka vžgal amonijev dikromat. Zdaj tisto, kar vi vidite, poskusil gasni ključ, Aleš, bi ga storil. Tisto, kar vidite, ne, je pravzaprav reakcija, ki sprošča nekaj iskric. Ne. Vi vidite bolj majhne izbruhe pepela, pa tu in tam kakšno iskro. Vidi pa se, no, vse eno, da se iz tega kupčka, ki ga mava na urnem steklu, oblikuje vulkanček. Torej, nekaj takega in tak kup kot delujoč vulkan, ki je na koncu, ko izbruha vse, kar ima goriva v sebi, zelene barve in ko neha bruhati iskre in pepel, ostane zelen kup s kraterjem na sredi. Ne. Tako da, če smo z zeleno barvo plamena začeli, smo potem tudi z zeleno barvo vulkana na koncu končali. Se zahvaljujem za obisk, upam, da je bilo nekaj razvedrila. Zdaj, glede na to, da vas slišim, ne, če se oglasite, mogoče lahko tudi še kdo te vpraša. Oprostite, kdaj bo to uživo? Če bo vse prav, ne, bo verjetno ta reč potem naslednje leto po normalnem voznem redu, torej zadnji petek v septembru o 5. popoldne. Ok, hvala. Prav. Še kakšno vprašanje? No, če ne, pa bom tole konferenco prekinil. Hvala vam za udeležbo in kot rečeno, se vidimo. Nasvidenje.